Ja, absolutno. Dej pa, skok prsti, da pol ti igraš. Igraš s štirimi gor ali igraš s tremi? S štirimi gor, pavc na kilajtski. Ja, tako imaš, aha. Ja, kakor ko opaže. In kakšen položaj imaš pa ti roke pol na... Na gobici? Što, sponavad, a na gobici, tako nekak s tremi prstimi, tako nekak kot bi bejsbol. Aha, ne s celotno roko? Ne. Aha, zanimiv. Tako da pač, v bistvu sam da tako s prsti premikam un stik in pač da vse, v bistvu da imam vse gibe, brez da bi dejansko rabo roke premikati. Do tega je velik teh taktike pršel in kako naj bi bilo bolj pravilno, lažje in tako sledam. To mora človek probati, enostavno sam vidi, kaj mu ustreza, ne. To je res, ja. Japonci imajo prisegano un wine glass hold, ja, ki imaš med sredincem in prstancem. Kar je izreja zanimivo, jaz sem ga probal in se mi je zelo čuden stari, res. Meni tudi ni ustrezal. Oče pač res lahko tako hiter pa precizno, če se navadaš. Sem se mi zdi, da je bolj tako, pač tako nenaravno se je počutil, vse, ki sem jaz probal. Tudi pri meni, lej. In zdaj je, da vidimo, kdo bo šel v luzerje. O, korak nazaj in se gif seveda naprej. Standard, ne? No ja, to bo zelo težek matchup, ja, za gifa. Ne vem, kakšen hiter gumb bi lahko da prekini, ja. To se bloka, še noben ni kontriral tihle. Vse je zelo težko vredni, ker pač refleks ti pravi, bloka stoji. Ja. In lej te gumbi, vsi gumbi, by to far odlično je. Tukaj nobenega gumba ni pritisnil, mogoče če bi jab bi še zadel. Skorišča vse gumbe, Chan. Vse jih more, ja. Recimo, proti Chan mogoče v redu je imeti tudi kakšne dobre crouching poke, zdaj ne vem, za gifa mislim, da nima nič takega. Ja, crouching jack je še najboljši, ne? Ja, ja, tole je verjeten kot v SPD narediti z tega, ja. Tole je bil verjeten EX grab z gifi. Je hotel armor, ampak ga je prekinil na prvem frame-u, kjer še nima armora. Zanimiv trade. Ja. Ravno iz range-a. Ja, ja, Kurosaki bo izdrabljal vse, kar lahko, a ne? Cijo sem sicer trudil, ampak... Kaj lahko narediš zanimivo, brez anti-era? In s čim bi ti probal not takole prejet kot Zangief, mogoče zunim naprej, heavy punch? Zangief, ja. Ne vem, tist kick, ne vem kakšno priori, ti sicer tista zadevamo. Ti se veš, kaj skoči malce naprej, ja. Če gre čez kakšen low. Mislim, da je prej lik tradil z nekim lowom, ne? Ja, to bo kar velik damage, ja. Max damage, combo izpred. Škoda, lahko bi kar super zaporabil, ne? Bi lahko, ja. Nima, če bo šel za čip. Ne, vse ga bo verjetno kar na suho bo suprco spustil. Nima, ni da bi šel za čip, ja. To je treba pazit, ne, ta stvar še vedno je rahlo minus. Moče mačken triki za stajmat takle jab, ker zelo hit pač tradaš pol z SPD-en, kde pač pa pol premagal. Čaki, dejansko je ta vrtinc njegov na minusu, kaj? Ja. Resno? Malo je na minusu, samo če pritiskaš gumbe, te pa imat kakšen super zadane ali pa SPD. Standardna je to online, je to super. Aha. To je ponavad, ker ti naredijo vsi tako nekje do tam silver ranka se zanašajo na to za vsoj damage. Aha, ja, in to je itak big damage, ja, se to je jasno. To je pol life-a. A to je plus, ne? Ta stvar, nisem pripričan. Do konca na charge-an, heavy. Mislim, da ni, no, mislim, ne poznam toliko gifovih frame-ov. Sam pač, da se probaš ostati izven range-a, sicer pri Alexu lahko ne, ker imaš take dobre poke, probaš ostati izven range-a, da whiffa, a counter pokaš in pač tako dobiš damage, pa pač probavaš ga držati tam, mislim se še tako noče, ja, tole rad naredi Kurosaki tudi na poti dol na mesto instantno, ja. Wow. Tukaj je pa kar čelno, vrgo, rekel, dal sem je tvojih fireballov. Sicer je kar reskiral s tem, ne, ker Kurosaki ima polno superco, ne. Nišel, nišel. Želel je, po moje, da je želel falit stvar in je pač zadel in potem nišel v SPD. Ja, kriza je, ko nekaj hočemo falit, pa zadanemo, ne.
Ne, gospod Kekan se nam je pridružil na streamu, ne morem verjeti. Kekan, pozdravljen. Smo rekli, bomo mi malo vrteli, pa da bomo kva ven prije. No in zdaj se lahko začnemo igrati, da je pol life-a pred 80 posti, zdaj pa gremo. Ja, zdaj pa zares ne. Storitem Gimfo, Gimfo ima prepočasen skok, da bi lahko učil mimo teh fireballov od Chan vršel. Recimo s tem, da Light gre najdaljši in ima največ startupa. Ja, to je bilo končno ena kontra proti tem instant airlights. Moje dobro pa ostati na taki varni razdalji od Chan. Stari, to je tudi del njenega gameplana, ne? Ja, tukaj ima predvsej tako, ima rushdown in ostale tudi opcije s Chan. Ja, tukaj je skok stran in še vedno zadeja. Ja, bravo. Ja, se pravi, Kurosaki 2-0, to je to. Tako zanesljivo, ne?